teden mobilnosti, ki je potekal od 16. do 22. septembra, se je v občini Bled končal s kolesarskim zajtrkom, predstavitvijo aktivnosti v tednu mobilnosti, podelitvijo nagrad za najboljši kratki film o trajnostni mobilnosti in ogledom kolesarske vasi v Ribnem. Letos smo začeli samo otvoritvijo Evropskega tedna mobilnosti z dogodkom Ostanimo mobilni za starejše. In sicer je Javna agencija za varnost v cestnem prometu pripravila delavnico sožitja, s katerim je ozaveščala predvsem starejšo populacijo o pravilih ravnanja v cestnem prometu, ker starejši, pa tudi mi, že mečkam pozabimo na ta pravila cestnega prometa in je bilo kar koristno predavanje. Opravili so celo svetovalno vožnjo, kar pomeni, da so na koncu z ocenjevalcem izpitnih voženj opravili pač eno svetovalno vožnjo in jih je opozoril na napake. Potem smo nadaljevali z pešbusi po štirih šolah in sicer smo izpeljali v matični osnovni šoli profesorja dr. Josipa Plemla Bled, na podružnični šoli v Ribnem in na Bohinjski Beli. Letos pa se nam je pridružila tudi Valdorfska šola Radost življenja, ki deluje v Grimščah. Prav tako že cel teden potekajo razne aktivnosti v vrtcu in v osnovni šoli. Ne samo v tednu mobilnosti, tudi sicer se tako vrtec kot osnovna šola vključujeta z aktivnostmi na področju trajnostne mobilnosti. Imamo že kar en tak tradicionalen koncept, da podpiramo akcijo Peš v vrtec, to poteka prav danes. K temu pa seveda poskušamo nagovarjati otroke in družine. Pravzaprav smo vedno vključeni v to vse aktivnosti, da povabimo k aktivnostim tudi celotne družine in da skušajo čim bolj trajnostno in čim bolj nemotoristično prihajati v vrtec, tudi med šolskim letom. Že vrsto let pa poteka v vrtcih tudi, pravzaprav tudi čez celo leto, akcija Beli zajček, ko otroke spodbujamo in vsakič, ko pridejo z nemotoriziranimi sredstvi, prilepijo kakšno nalepko zajčku na bel kožušček in ga tako ohranjamo lepega in belega, tako da s takšnimi simpatičnimi in preko različnih zgodbic spodbujamo in razvijamo to, da bi čim bolj ohranjali naravo in jo ne onesnaževali z motorističnimi sredstvi. Osnovna šola Bled že vsa leta sodeluje v tem tednu mobilnosti, tako da so mlajši učenci so si ogledali igrico Nika in promet. S policistom smo šli po Bledu na ogled varnih poti. Potem pa smo cel teden tudi izvajali peš v šolo, tako da smo na različnih lokacijah otroke počakali, da so se zbrali in so potem prišli peš do šole. Vzpodbujamo jih tudi, da prihajajo z avtobusom, od daleč recimo z Bohinjske Bele, s kolesi. Letos so šli tudi v šolo v naravi v Radovno, že več let hodimo v Radovno s kolesom. Letos pa je bilo žal v ponedeljek zelo slabo vreme in mraz, tako da smo v zadnjem hipu morali to odpovedati in naročiti avtobus. Učenci bodo risali s kredami po tleh, tako da se cel teden odvijajo dejavnosti v zvezi z mobilnostjo. Naši sogovornici smo povprašali, zakaj je pomembno vzgajati že najmlajše. Menimo, da vse, kar nekako naredimo v tem predšolskem obdobju, je ključno za razvijanje navad in veščin, ki jih bojo tudi otroci, ko odrastejo, znali uporabiti in živeti. Tako da upajmo, da smo pri tem tudi uspešni. Seveda pa razvijamo tudi vse ostale veščine, kolesarske in ravnotežnostne, tako da imamo tudi pred vrtcem en tak prijeten poligon in ga lahko uporabljamo tako rekoč vsak dan. Mislim, da smo prav mi tisti, ki otrokom lahko damo vse te izhodišča, da bodo kot odrasli ljudje
ozaveščeni in da se bodo zavedali tega, kako pomembno je, da varujemo naše okolje. Občina Bled je sredstva za pripravo in izvedbo letošnjega tedna mobilnosti pridobila na javnem razpisu Ministrstva za okolje in prostor ter Ministrstva za infrastrukturo in tako pridobila slabih 7200 evrov. V sklopu celotnih dogodkov ETM-ja smo označili tudi avtobusna postajališča. Končno, lahko rečem res končno, imamo naša avtobusna postajališča označena z imeni, tako da turisti in obiskovalci ne bojo več tako zbegani v prostoru. V naslednjih dneh bomo postajališča opremili še z zemljevidi, tukaj se nahajate. V skladu s sodobnimi trendi v turizmu se tudi na Bledu v svoji strategiji osredotočajo na kolesarski turizem. Najbolj pomembno je bilo, da smo od začetka oblikovali tako ekipo, ki dobro dela. Potem je verjetno že 90% stvari rešenih in tukaj imamo res srečo, da sodelujemo z ekipo treh dobrih poznavalcev, praktikov, ki to s tem živijo s kolesarstvom, imajo izkušnje in to nam je verjetno največ pomagalo. Druga stvar, ki pa zelo pomembna, je pa tudi razumevanje v tem okolju, tretja pa finančna podpora. Kar se tiče razumevanja okolju, moram se pohvaliti, oziroma želim pohvaliti vse, ki pri tem sodelujejo, da razumejo, da se v turizmu vedno več podarka daje na aktivni turizem, se pravi tudi na kolesarstvo. In če delamo partnerje, ki smo na nek način verodostojni, ne gre za neka ad hoc združenja, ampak pač turizem je tukaj zato, da te stvari razvija tako, da je v korist tako za domačine kot za goste, in to zelo pomaga. Krati moram pa tudi na koncu, ni nezanemarljivo, da imamo finančno podporo tudi strani občine, ki je videla, razumela in nas je podprla tako na nek način, da to izvedemo in pa krati tudi omogočila, da imamo finančna sredstva, da se to naredi. Na zaključni slovesnosti tedna mobilnosti so podelili tudi nagrade mladim ustvarjalcem za kratki film o trajnostni mobilnosti. Tretjo nagrado je prejela Nina Meglič, soavtorico, drugo osnovna šola profesorja dr. Josipa Plemlja Bled. Prvo nagrado pa so za film Kolo osvojili Tim Luznar, Aljaš Markel, Amadej Bratuš, Nejc Krvina, Tim Fabian, Tjaša Kikelberaus in Žan Beraus. Film je bil prikazan tudi v sklopu letošnjega filmskega festivala Kino Bled. Mi smo se v bistvu ene dva meseca nazaj, ko smo videli, da je prišel ven ta razpis oziroma ta natečaj za film, smo se sejali dol in smo prišli do neke ideje v eni urci ali pa dveh, skozi tak pogovor in razmišljanje o tem konceptu, kako bi pač umestili to uporabo teh, kako se temu reče, trajnostnih mobilnih enot namesto avtomobilov. In smo prišli do neke te ideje, da naredimo nek ta prehod iz takega hrupa v prometa v neko to spokojno pač naravo. Ja, pač hodili smo tudi vključiti dejanske problematike lokalnega okolja. In ja, sigurno to manjko neke obvoznice do Bohinja, ki se vleče že kaj 20-30 let, ki pač znižuje kvaliteto življenja lokalcem, obiskovalcem, vsem. Da se rešiti sigurno z več avtobusi, več kolesi, več pešačenja. Mislim, da smo v Sloveniji malo preveč razvajeni, no, kar se tiče avtomobilov. Ne rab se voziti vsak s svojim avtom. Vsa denarna nagrada gre nazaj v opremo, v bistvu droni, mikrofoni, objektivi, tako, kaj tazga, no, res. Trudimo se, da čim več vlagamo nazaj. Za filmček smo pa hoteli, da je čim bolj preprost, čim bolj direkten in res nam je, mislim, da nam je zelo dobro ratel to prikazati in sem zelo zadovoljen z zaključnim izdelkom. Evropski teden mobilnosti je bil že 20. Občina Bled pa je z raznovrstnimi aktivnostmi za vse generacije letos sodelovala že 9.